Obiskali smo. Erika, sem danes z vami, popeljala vas bom prav poseben kotiček tukaj v Goriških brdih. Breg pri Golem Brdu je ta vasica in tukaj ustvarja zelo poseben človek. Kdo je to? Pridite z mano. Vi ste pričeli pred 30 leti ustvarjati z glino, keramičarstvo, torej kakšno svobodo vam to daje? Veliko se ukvarjam z mitologijo, tako z grško, kot egipčansko. Vidimo veliko teh ptičkov, tudi to je recimo ena taka značilna tematika vaša. Ptice simbolizirajo svobodo, dušo. Vi ste doslej v vašem 30-letnem delovanju na tem področju imeli več kot 150 razstav širom po svetu, tudi na Kitajskem, v Pekingu, če se ne motim. Ja, tudi v Pekingu, ja. Zdaj sem bil, ravnokar sem prišel iz Pariza, kjer sem bil 2 meseca in tu že 4. zdaj. V moji družbi je Ivanova življenjska sopotnica, Iva Sivec. Posebna zgodba je glede začetkov, Ivanovih začetkov s keramiko, prav ta konjiček, ki ga tukaj vidimo, je priča temu. Ja, ta konjiček ima lepo, ampak zame mogoče tudi malo žalostno zgodbo. Ker je moja davna želja je bila, da bi delala z glino, s to materijo, ki je tako izjemno mehka, človeku blizu, voljna. In potem sva bila z Ivanom eno nedeljo pri Nadiži, jaz sem nesla s sabo glino in sem tam ustvarjala. In potem je vzel še Ivan v roke en košček gline in je zgnetil tega konjička in potem je rekel, ta luža, jaz se z njo že ne bom ukvarjal. In potem seveda se je zgodilo ravno obratno. Torej, gospod Ivan, zdaj smo prišli prav do tistega trenutka, ko nam boste res pokazali, kako se to dela. Torej, dali ste noter eno skulpturo in... Zdaj ta skulptura je pečena, je blizu 1000 stopinj in zdaj bom dal v to tehniko raku. To je, če lahko pišete na kratko. Je ena japonska tehnika pečenja gline. To izgleda tako, da se žareče vzame iz peči in da v žahovno in pokrije. Ja. In v žahovni se spremenijo glazure in postane čisto nekaj posebnega. Zdaj vas bom pa laično vprašal, a se ne ta žagona zalepe na skulpturo? Se to opere. Zdaj je pa nekako nastopil čas, ko lahko pogledamo, kaj je nastalo. Ja, zdaj bomo pa pogledali. Ja. Wow. Jaz vas bom še nekaj prosila. Ker sem vas videla tako lepo ustvarjati, so še meni zasrbeli prsti, da bi tudi jaz malo pomečkala glino. A lahko? Lahko, ja. Samo da vas ne zasvoji preveč. Torej, zdaj predlagam, da jaz vam posodim moj mikrofon, vi mi posodite vašo glino in se jaz preizkusim, verjetno ne lažje z ptičkom, ne? Jaz pa se bom preizkusil v intervju. Dobro. To je trda. Je malo trda, ja, da se je malo izsušila. Ja. Kako se vam zdi? V redu, ja, dobro. Gospod Ivan, najlepša hvala za ta obisk, da ste nam omogočili ta obisk pri vas. Ja, hvala vam.